Zdaj, tisti, ki ste pri stran, boste bolj malo slišali. Zdaj ne tja gledati, gledali bomo pol, ko se v tem kaj dogaja. Dobar dan. Tukaj bomo zdaj skupaj z gasilci pokazali dva poskusa. Eno bo gašenje požara v kuhinji, se pravi, ko vam takrat zumake zagori. Drugo pa en poskus z zmanjševanjem tlaka, kar boste mogoče bolj razumeli kasneje, ko boste imeli fiziko. Najprej gremo na požar. Recimo, da si zvečer zaželite, ali pa popoldne že, zaželite en pomfri, ali pa zrezke, spokane. Kaj najprej naredite? Najprej pokličete mami, ne? Damo olje na štedilnik, se pravi v eni skledi na štedilnik in potem to prižgemo, da se segreva do primerne temperature. Pa ugotovimo, da je na televiziji smučarska tekma. Vozi in namaze. Jasno, mi gremo to gledati, nabijamo in čisto vzamo na tisto olje. Ne? In tisto olje se segreva. In se segreje do temperature 200, 300, 350, se začne kaditi, 400 stopin in se tisto, ne kadi, ampak se vname. To se imenuje temperatura vnetišča. In tisto olje je strašno segreto, do 400 stopin je visoka temperatura, to vas speče tako. In pretečemo mi v kuhno, kad zavohamo nekaj, da se smeti. In vidimo tisto plamen, en del omarce že gori. Najprej vzamemo jasno eno kostrono vode z pipe in vlijemo noter. Super, pa vse veste. Tega ne smemo narediti. Zakaj ne? Vodo in pokrinjamo posodo. Zakaj pa ne smije voda? Veste, kaj se zgodi? Se pravi, tisto olje ima 400 stopin. To je visoka temperatura. Olje, voda ima še 100 stopin. Se pravi, za vreme 100 stopin. Vlijemo vrecu vode v olje. Kapljice olje v zrak in ker vse okrog gori, se tiste kapljice v trenutku namejo vse ob enkrat in nam sežge in omaro in nas, ko se tisti ogen, ko tak stebr, ogen nastane, vse ob enkrat. Tako da zdaj bomo ta poskus pogledali tamle, ko bojo gasilci, kar tukaj bo peke steb, malo te nazaj šli. Vse poskus s prekrivanjem. Kako se pravilno pogasi požar. Vidite, in je, tako je, zdaj smo odstranili kisik od olja, to pomeni, da ne more več goreti. Zdaj, požgal se nazaj, zato ker zraven še zmeraj gori, ne? Tako da mi pustimo prekrito, da se še zmeraj gradi in potem ukrepamo naprej. Če bi pa gasili z vodo, boste pa zdaj videli, kako se pa to zgodi. Hito, to pa mora kavito. Pazi. Kar ste tam videli, je bila eksplozija. Torej, nekaj je zagorel,
tisti dimni plini so se segreli in zaradi tega je šlo ven, ne, bum, ne, se pravi, visoka temperatura je eksplozija, nizka temperatura, ko plin ohlajamo, gre pa skupaj, a ne. No in zdaj bomo ta poskus naredili tlele zadaj. Za mano je sod, v katerem je nekaj vode. Vse skupaj segrevamo, že zdaj ene 20 minut, tako da ta voda vre. Sod je odprt, tako da para izhaja ven in je tudi izpodrivna večino zraka, ki je noter. Zdaj je notri para, torej uplinjena voda je to para. Ne? No, in če pa zdaj ta sod zapremo in ga odletimo, se bo ta para, torej plinasta voda, kaj? Ne, v tekočinja se bo nazaj. Torej, voda vre pri 100 stopinjah in ko bomo ohladili sod pod 100 stopinj, se bo spet utekočinila in bo stekla nazaj navzdol in bo notri nastal pod tlak. Torej, manjši tlak kot je zunaj in bomo potem videli, kaj se zgodi. Zdaj pa še kakšen tlak imamo tukaj zunaj. A veste, koliko, kakšen tlak je zunaj? No, oj. En bar. To pomeni približno en kilogram na kvadratni centimeter. Tisti, ki ste že v višjih razredih, že malo to razumete, ne? Ampak praktično pa to pomeni, da na odraslega človeka, ki ima okrog 2 kvadratna metra kože, pritiska 20.000 kilogramov sile. To pomeni 20 avtomobilov, takih pa manjših, pritiska zdajle na nas, na vsakega posameznika. Na vas malo manj, ker imate manjšo kožo. No, manjšo kožo. In enako se zgodi tudi na tem sodu. Če zmanjšamo tlak, bo ta sila, ki je tukaj okrog, ne, v atmosferi, tukaj, pritisana na sod. In kaj se bo zgodil? Ja, bomo videli, kaj se bo zgodil. No. Najprej bomo gasno, da ne bo raznesel. Ta točka je končana, če imate še kaj naprej, vas bojo pa učiteljice Pelagija. Bravo.